Bolečina v križu ali po medeničnem obroču zelo pogosta težava v nosečnosti. Lahko pa to s posebnimi tehnikami, pravilno mehaniko gibanja tudi preprečimo. Kot prva najpomembnejša je vaja za globoko trebušno mišico, ki poteka takole od reber do sramnice. Ta mišica ščiti hrbtenico in pa medenico. Zdaj se bomo pa naučili jo aktivirati. Aktiviramo to mišico tako, da tale del, spodnji del pod popkom čisto nežno pa počasi potegnete navznoter. Ker deva noter potegniti, odlično. Zdaj pa to držite 10 sekund, sproščeno dihati. Počasi sprostiti. Kar sprostiti, tako 10 sekund bi zdaj naredili pavze in 10krat zaporedoma to ponovili in to naredite 3krat na dan na vsakem boku. Ta vaja ščiti hrbtenico in pa medenico. Druga mišična skupina, ki je tudi pomembna za preprečevanje bolečin v križu in ki dela skupaj z globoko trebušno mišico, so pa mišice medeničnega dna. Mišice okrog zadnjika, nožnice, sečnice. Aktiviramo jih pa tako, kot da si predstavljate, da okrog vseh teh 3 lukenj nežno pa počasi potegnete proti glavi. Spet to držite 10 sekund, sprostite, 10 sekund pavze in 10krat zaporedoma ponoviti, ravno tako 3krat na dan. Ta vaja ni samo za preventivo bolečine v križu, ampak tudi zelo pomembna za preprečevanje nehotenega uhajanja urina, ki je pogosta težava tudi v nosečnosti oziroma kasneje po porodu. Tako da to se splača delati. Za varovanje hrbtenice, pa za preprečevanje bolečin v križu je tudi zelo pomembno, kako se gibamo, kako prehajamo iz enega položaja v drugega. Tako je zelo pomembno pravilno vstajanje iz posle. Vedno najprej predno vstanemo, aktiviramo globoko trebušno mišico, tako ker že znamo mišice medeničnega dna, to zadržimo in zdaj ta roka odriva, noge grejo pa istočasno dol, se odrinemo in z ravno hrbtenico usedemo in ulegamo se po obratnem vrstnem redu kot prej. Tukaj roka za oporo, istočasno noge gor in se uležemo. Odlično. Zdaj bo tudi pravilno pomembno vstajanje, tako zdaj bo pa to poskusili še na stolu, ker izvolite sem. Torej za preprečevanje bolečine v križu po medeničnem obroču je tudi pomembno, da varujemo hrbtenico med samim vstajanjem in usedanjem. Zato je zelo pomembno, da se pravilno gibamo. Za vstajanje lahko damo eno nogo malo bolj nazaj, tako ali pa tole. Opremo se z rokami na stegna, aktiviramo globoko trebušno mišico, mišice medeničnega dna, se nagnemo naprej v kolkih, stegnemo kolena in vstanemo. Torej, fejst nagniti trup naprej. Če se želite usesti, spet pokrčite samo kolena, kolke, z ravno hrbtenico nazaj dol. In greva še enkrat, kolki kolena in z ravno hrbtenico in pazite tudi na položaj glave, greva še enkrat dol, super in se usedemo. Krasno. Zdaj, v nosečnosti dvigovanje težkih bremen absolutno odsvetujemo. Če pa je že kaj lažjega potrebno dvigati, je pa izrednega pomena, da to naredimo pravilno, zato da varujemo hrbtenico in s tem preprečujemo bolečine v križu. Tako da predmete se pobira tako, da se najprej stopi čim bližje k bremenu, zato da je čim krajša ročica do hrbtenice. Spet aktiviramo globoko trebušno mišico, mišice medeničnega dna, da to področje zaščitimo in se spet upognemo v kolkih, kolenih z ravno hrbtenico, primemo in po obratnem vrstnem redu vstanemo. In če želimo to položiti dol, enako aktiviramo globoko trebušno mišico, mišice medeničnega dna in z ravno hrbtenico se priklonimo in tudi vstanemo.